sporočilo 7. meseca. Minilo je pol leta in počasi bom primerjal svoje rezultate z rezultati izpred pol leta in sicer tega športnega kartončka, ki sem ga naredil. Večina kartončka je izpolnjenega že, ni pa še v celoti, no, ampak bomo pa to analizirali naslednji mesec. Zaenkrat sem se testiral le v vajah z močjo in sicer v bench pressu oziroma potisk s prsmi, v deadliftu oziroma mrtvi dvig, overhead pressu oziroma potisk nad glavo in pa squatu oziroma počepu. Pri vseh teh vajah z močjo je bil napredek, no ampak detaljneje pa res naslednji mesec. V fitnessu sem delal predvsem vaje za moč, dobro, nekaj je bilo tudi kardio treninga, ampak kardio treninga imam v bistvu tudi precej pri drugih športih, tako da tu mogoče niti ni bilo toliko zelo potrebe zaenkrat. Delal sem tudi neusklajeno oziroma nesinhrono, se pravi dvige izvajal sam z enim delom telesa, recimo z eno roko. S tem sem v bistvu dodatno poskrbel za trening, recimo stabilizacije. No. Tako da je enkrat malo drugače, se pravi, da vsake toliko malo šokiram telo, da ga zapeljem v nekaj, kar ni pripravljeno, da mu en tak šok poskrbim. Več se je začelo tudi gibati na prostem oziroma v naravi, pohod, tek in tako dalje. Bil sem na Boču, na Kumu in na Lici. Vreme zna biti še vedno malo nestabilno, kar sem občutil tudi pri teku. Zdaj počas bom pa tudi postavil trampolin in ko mi čakam, da začnem skakati doma, pa kolesariti. Zdaj glede na to, da sem kar dosti tukaj treniral gimnastiko, ne bi smel biti nek problem. Drug problem pa je, da je ta trampolin nižjega cenovnega ranka in se dosti bolj drugače obnaša kot pa profesionalni trampolini. Tako da mislim, da bom tukaj imel mogoče malo problemov pa zadržkov, ampak v grobem določene tehnike bom pa lahko pilil naprej. Tako da ko mi čakamo. V tem mesecu so bili tudi dnevi, ko sem povečal aktivnosti na 2 na dan. Ne vsak dan, ampak bilo pa je kar nekaj takih dni. Enostavno ne zdi se mi tak problem v energiji, kot je v pomanjkanju časa. Pri gimnastiki sem pod drobnogled vzel tempo salto, ki sem jo izvajal najprej na trampolinu, kasneje pa na odbojnem parterju. Ta ob pravilni izvedbi omogoča vezavo večjih salt in vsaka salta naj bi bila malenkost hitrejša. Problem nastane, ker je treba res dobro kontrolirati svoje telo, že ob začetnem odrivu in kasneje še v nadaljevanju. Se pravi, z vsako majhno napako kasneje se pri naslednjem obratu napaka stopnjuje. Tako da za povrh vsega mora biti pa pripravljena še glava. Tako da je kar nekaj faktorjev, tukaj vmes, ki morajo štimati. Ugotovil sem, da pri nekaterih vajah z lastno težo sem precej šibki, zato sem se odločil to malo dodelati. Začel sem pri osnovah, vedno je treba začeti pri osnovah in se pač potem nekako gradi naprej. Vse osnove mi grejo, recimo, da mi ležijo, pa tudi ne čisto vse 100%. Problem pa je, ker bi se jaz pa rad lotil kar unih težkih stvari, ki so pa mogoče malo pretežke. Je le treba tisti prehod vmes narediti, tako da se bom zdaj tudi tega malo loteval počasno. Pri plavanju pač plavam pa odpravljam napake, koliko se da. To je to. Ena zanimivost in sicer glede prehrane. S prijateljem sva si začela slikati in pošiljati slike vsega, kar pojema, oziroma včasih si sam napišemo, pa pač sam določeno hrano slikamo. Kaj je tu zanimivega, da se zamisliš nad vsako stvarjo, ko poješ, ker moraš napisati pa poročati. In pa se vprašaš, je bilo to res treba? Neka ocena, ki smo jo določila za mene, bi bila med slabo, povprečno in dobro bi bilo povprečno. Se pravi, ne jem slabo, recimo hitro pripravljene hrane, mastne hrane, ne pijem sladkih sokov, ne jem odlične hrane, se pravi, da bi rekel povsem pravilno razporejeni obroki, ločene vrste hrane, čisto brez sladkorja in tako naprej. Jem nekako povprečno, se pravi neka zlata sredina, pijem vodo, kdaj pa kdaj kakšno energijsko, šumečo magnezijevo tableto,
Jem hrano različnih izvorov, vsaj en topel obrok na dan. Musli, kosmiči, tuna, jajci, paštete. Najrajši imam v bistvu ržen kruh, ker mi je dober. Pa tudi kakšna tablica čokolade na dan. Pa trudim se, da bi bila to čim bolj temna čokolada. Ok, še ena zanimivost. Ugotovil sem, da če jem lahko hrano, se pravi eno lončnico ali pa kakšno solato, 2 uri pred treningom gimnastike, se potem dosti lažje gibljem in sem dosti bolj efektiven na treningu. Zanimivo, ne? Pri borilnih veščinah sem poskusil malenkost drugačne kombinacije kot sicer. Z nogami sem bolj intenzivno potreniral brce, pa tudi tehnično malenkost drugače kot sicer. Tudi z rokami sem delal drugačne kombinacije, predvsem v fazi gibanja in umikanja. Všeč mi je tudi to, da ko po pomoti odprem, spustim ščit, da mi nekdo to jasno nakaže. Sicer pa sem med drugim ponavljal že znane tehnike izhodov, metov in referenc. In to bi bilo to, kar se tiče borilnih veščin. Tako da evo, to bi bila trenutna analiza, kar se treningov in prehrane tiče. Cilj je bil dosežen, vse vprašam, ne, če je res treba vse pojesti, kar pojem, ne. Tako da, in evo, to bi bilo to za ta mesec, pa se vidimo naslednji mesec. Čau! Wow, v lužo sem skoraj stopil, no, fuck. Poročilo se spet testiral samega sebe, v svojih vzponih in padcih, v tem športno vzgojnem kartonu. Ja ne, v čem pa? V prodajanju hrušk na tržnici, jebem ti. Ko imaš to za ene ključe? Od cimera avta. Kaj? No, ampak detaljneje še o vseh drugih. Zdaj, na vseh teh... Minilo je pol leta in počasi je nastopil čas, Kontrola, dober dan. Za ključe sem prišel težiti. Ne, poročil, ki jih snemam. Boš kaj povedala? Ne. Za kamero? Res ne? Koga bi vse pozdravila? Roditelje, posebno tato in mamo. Da ne bi kdo bil bos. Da ne bi kdo slučajno bil bos. Samo v nogavicah. To je bilo brez veze. Zakaj sem to rekel? Zakaj sem rekel? Eno foro pokažem in to ne ogret, ne? Pazi, ne. Znal, nekaj mogoče celo na novo usvojil, malo bluzim in to je to. Fuck, no, zakaj? Zanimivost. S prijateljem sva si začela zanimivost. In še ena zanimivost. Ločena vrsta hrane, enakomerno pa na bazi dneva vse cveti. Jaz pa alergičen na cvetni prah.